Sklad nameravajo ustanoviti že prihodnje leto, vanj pa bi za začetek vložili 100 tisoč evrov iz občinskega proračuna. In s tem nadaljevali tudi v letu 2014, tako da bi takrat, ko bomo imeli možnosti, da bi imeli na zalogi nekaj denarja za to investicijo. Vrednost investicije, torej adaptacije in energetske sanacije telovadnice in kompleksa šole je predvidoma 700 tisoč evrov brez DDV-ja. Občina računa tudi na državni denar strani šolskega ministrstva, hkrati so se javili na razpis gospodarskega ministrstva za energetsko sanacijo stavb v lasti lokalnih skupnosti. In tudi tukaj računamo, da bomo na podlagi tega zamenjali vsa okna in uredili toplotno izolirali fasade in tudi zamenjali kotlovnico. Šola je energetsko zelo potratna. Lansko kurilno sezono so za ogrevanje porabili več kot 40 tisoč evrov, poudarja ravnatelj Anton Virant. Kar pomeni pravzaprav, da je ta strošek enormen in da če bo šola energetsko sanirana, seveda bo v parih letih prihranek zelo velik. Najnujnejša je obnova telovadnice. Torej montažna, stara toliko kot ta osrednji del šole, vendar popolnoma nefunkcionalna, s stenami, ki zamakajo, s parketom, ki pušča. Osnovno šolo v 18 oddelkih obiskuje 283 učencev, vrtec, ki deluje na treh lokacijah, pa 150 otrok.